Živjo. Danes se bomo naučili, kako narediti lebdeče vozilo ali hovercraft. Zato bomo pa potrebovali en odslužen CD, balonček, ki bo služil za zrak, škatlo, da bomo imeli mir za odrezati plastenko, plastenko s takim čepom, če je mogoče, lahko tudi navadno, bomo povedali pol, zakaj. Flomaster za narisati, škarje za odrezati, mogoče vžigalnik za narediti luknjico, če bo potreba, olfa nož in zvezdo naših kratkočasnic, pištolo na vroče lepilo. Najprej moramo našo plastenko odrezati. To najlažje naredimo tako, da si najprej označimo na eno podlago, mi imamo to eno škatlico, postavimo plastenko in jo potem samo vrtimo, da rišemo približno enakomerno črto. Plastenko je najlažje odrezati s škarjami, da dobimo sploh luknjo v flašo, jaz po navadi uporabim kar vžigalnik, da naredim eno luknjico. Opazite, da ne kaj zakurite. To je tu luknjica in tukaj bomo šli pol rezati našo plastenko s škarjami. Lahko si pomagate tudi z olfa nožem, samo je malo bolj težko in je več možnosti, da se urežemo. Tako, našo plastenko smo odrezali. Zdaj si bomo na našem CD-ju postavili grlo, to, kar smo odrezali od plastenke, na CD in si s flomastrom označili, kam bomo nanesli lepilo. Zdaj imamo krog narisan. Nanesemo lepilo, vroče lepilo in postavimo naš zamašek oziroma grlo od plastenke na njega. Tako smo priflikali oziroma prilepili, grlo od plastenke na naš CD. To smo naredili pa zato, da ko bomo namestili čep, na katerega bomo dali tudi balonček, bomo ves zrak usmerili v luknjico, ki je spodaj na CD-ju. Na ta način bomo ustvarili tanko plast zraka pod CD-jem in bo ta naš CD malo lebdel. Zdaj, če ga probamo, se to zelo slabo. Če ga pahnemo, se ne premika več kot toliko. Boste videli pol, ko namestimo balonček, kako bo šlo to fajn. Prej sem omenil, da je fajn, da je pokrovček od plastenke tega tipa, da ga lahko odpiramo pa zapiramo. To pa zato, da ko ga namestimo na balonček, na ta pokrovček, potem ga lahko napihnemo in pokrovček zapremo. Zato, da ga bomo lažje našraufali na naš podstavek, na naše vozilo, plovilo. Ne vem, kaj niti točno tu je. Tako, naše lebdeče vozilo je pripravljeno. Napihnili smo balonček, ga zaprli s čepom, namestili na našo podlago. In zdaj, če hočemo, zdaj vidite, se ne premika. Je zelo, zelo togo. Se je... Ne laufa sploh. Bomo probali, kaj zdaj se zgodi, če odpremo čepek. Odpremo čepek in začne pihati in se ga lahko podajemo z enega konca na drugi. Se pravi, plast zraka, ki se ustvari, ki gre iz balončka skozi pokrovček in skozi luknjico od CD-ja, ustvari tanko plast zraka tukaj pod CD-jem in izniči trenje, tako da lahko se naše vozilo lažje premika levo-desno. Tako si lahko podajate to vozilo v dveh, treh in je tak zanimiv poskus in hkrati tudi uporaben za vse igrati. Bojte dobro. Čau, čau.